Definitivno, Žan ima ogromno, ogromno znanja iz digitalnega marketinga, pa ne samo digitalnega marketinga, tudi iz veliko izkušenj iz podjetništva. In sicer jaz ga poznam približno 3 leta in moram reči, da sem se v 3 letih ogromno naučila od njega. Je ekspert za Amazon, se pravi prodajo na Amazonu, potem tudi obvlada YouTube, tako da to so tudi znanja, ki sem jih jaz od njega pridobila. Definitivno pa sva čast, da Žan polni res dogodke po Sloveniji, namreč v zadnjem letu mislim, da pripelje v Slovenijo zelo znane podjetnike iz tujine in danes vem, ker tudi sama organiziram seminarje in delavnice, zelo težko napolniti dvorane in Žan, čestitke, tebi je to uspelo. Definitivno pa jaz vam priporočam, da te dogodke obiščete. Ne toliko tudi zaradi samega znanja, ampak definitivno dobite kako inspiracijo, motivacijo in spoznate tudi isto misleče ljudi. Tako da vabljeni na kakšen dogodek tudi v prihodnje, jaz se ga bom zagotovo odeležila. Žan, ti pa tako si zakon.